Na julijskem plenarnem zasedanju smo sprejeli kar nekaj zelo pomembnih odločitev. Jedrska energija in plin sta uvrščena v tako imenovano taksonomijo, s čimer se omogoči tema dvema energetskima viroma kvalitetno financiranje in na takšen način prehod Evropske unije v nizkoogljično družbo in tudi zmanjšanje odvisnosti od ruskega plina. Odobrili smo tudi vstop Hrvaške v evroobmočje, kar je zelo pomembno za Hrvaško, pa tudi za nas, ki veliko potujemo na Hrvaško. Sprejeli smo tudi poročila o Srbiji, Bosni, Kosovo, o njihovem napredku, o težavah, s katerimi se te države ukvarjajo in tudi, kaj je še potrebno storiti, da se približajo Evropski uniji. Češki predsednik, gospod Peter Fiala, pa je predstavil osnovne prioritete češkega predsedovanja.